Lep pozdrav vsem skupaj, se slišimo? Se. Super. Dobrodošli na predavanju dobre kmetijske prakse, naravi prijaznega kmetijstva v območjih Nature 2000. Naj se vam za začetek predstavim, sem Matevž Močni Grčar iz Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije, delam pa na projektu Life IP Natura in danes tole predavanje organiziramo skupaj z našimi partnerji, za kar se jim zahvaljujem. Namenjeno je pa za kmete s področja Kmetijsko-gozdarskega zavoda Ptuj. Pa če si najprej pogledamo program predavanja. Za začetek bom jaz naredil uvod z naslovom Kmetijstvo in naravovarstvo za prihodnost, ohranjanje narave in trajnostnega kmetijstva. Nato bo sodelavec Primož iz Zavoda za varstvo narave Republike Slovenije odpredaval na temo živalske in rastlinske vrste, ki potrebujejo kmetijstvo in kmetijstvo potrebuje njih. Sledi predavanje Ministrstva za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano, kjer bodo predstavili priložnosti skupne kmetijske politike 2023 do 2027 za Naturo 2000. In še za konec bomo dali besedo Kmetijsko-gozdarskemu zavodu Ptuj. Oni pa bodo predstavili varstvo narave in kmetijstvo z roko v roki na terenu. Sledila pa bosta tudi dva zanimiva video prispevka. Opozoril bi še na to, da če ne govorimo, izključimo mikrofon. Med predavanjem lahko zastavite vprašanja v chat ali pa z dvigom roke, ali pa jih tudi posredujete meni na e-mail. Pa kar začnemo z mojim delom, kmetijstvo in naravovarstvo za prihodnost, ohranjanje narave in trajnostnega kmetijstva. Moramo se zavedati, da je narava v Sloveniji med bogatejšimi v Evropski uniji. Natura 2000 pa je temelj varstva narave na evropski ravni. S temi območji ohranjamo evropsko pomembne živalske in rastlinske vrste ter življenjska okolja v državah Evropske unije. Skozi generacije smo naravo v Sloveniji ohranili v takšni meri, da več kot polovico Slovenije predstavljajo območja posebnega pomena. To pa so natura območja, zavarovana območja in naravne vrednote. Letos praznujemo v Sloveniji 18 let Nature, na kar smo lahko zelo ponosni. Sodimo med države z največjim deležem območij Nature v Evropski uniji. To pa pomeni priznanje za ohranjenost, hkrati pa veliko odgovornost za vse nas, da bomo to ohranjali še naprej. To pa lahko dosežemo le s sodelovanjem vseh sektorjev, to pa so sektorji varstva narave, kmetijstvo, gozdarstvo in pa sektor upravljanja voda. Slovenija je med naravno bogatejšimi območji, kot smo že povedali, in ima številne rastlinske in pa živalske vrste. Če si pogledamo najprej živalske vrste, jih imamo v Sloveniji preko 22 tisoč, od tega jih je 800 zavarovanih v Sloveniji in med temi jih je 205 v Naturi 2000. Če pogledamo še rastlinske vrste, jih je precej manj, se pravi 3500, od tega jih je 300 zavarovanih in v Naturi 27. Dobrih 37% ozemlja Slovenije spada pod območje Natura 2000. In od teh območij, če si pogledamo na tejle sliki, jih je 1% med vodami, 2% imamo pozidanih površin, 4% imamo površin nad gozdno mejo, to so praktično vse površine nad gozdno mejo so v Naturi. Za nas najbolj pomembne nekako, ki smo danes tukaj zbrani, so kmetijske površine, teh je 20%, največ pa imamo med Natura območjem gozdov, kar 70%. Kmetijstvo in varstvo narave, zakaj sta nepogrešljiva? Pa si kar poglejmo, skozi zgodovino je kmetijstvo oblikovalo različna tipična življenjska okolja, ki so pomemben življenjski prostor za številne rastlinske in živalske vrste. Z varstvom živali in rastlin pa omogočamo v bistvu ljudem,
možnost preživetja in kakovostno bivanje z naravo. Dejstvo pa je, da brez kmetijstva tako raznolike krajine, kot jo imamo, ne bi bilo. Je pa problem, če pride kmetijstvo v tako intenzivo, da začne uničevati naravo. Mi se zavedamo, da je kmetijstvo zelo pomembno, zato probamo nekako najti neke skupne cilje. Ključna sporočila Nature 2000 in kmetijstva v Sloveniji. Ukrepi v kmetijstvu zaradi Nature 2000 so med manjšimi po obsegu, skupna kmetijska politika pa podpira tudi okoljevarstvene ukrepe. Na kmetijskih površinah so bili v letu 2019 zaradi Nature 2000 opredeljeni naravovarstveni ukrepi na skupno 6,4% vseh kmetijskih zemljišč v uporabi v Sloveniji, kar je zelo malo. Skupna kmetijska politika pa ima ključne cilje, to pa so prehranska varnost, sem sodi pametno, konkurenčno, raznoliko in odporno kmetijstvo. Druga je tudi krepitev podeželja oziroma socialni ekonomski vidik. Želimo si torej močne kmetije, pomembne pa so tudi tiste manjše, ki ohranjajo nekako podeželje in to krajino. Skrb za podnebje in okolje je tudi zelo pomembno, doseganje podnebnih ciljev in pa ohranitev biodiverzitete. O tem bo pa povedal še več sodelavec kasneje. Projekt Life IP Natura je integriran projekt za okrepljeno upravljanje Nature 2000 v Sloveniji, vodi ga Ministrstvo za okolje in prostor v sodelovanju s 14 partnerji. Gre za krovni projekt upravljanja Nature v Sloveniji. Čisto konkretni cilji projekta pa so nov program upravljanja Nature 2000, nacionalna monitoring shema, konkretne akcije na pilotnih območjih, ki bodo imele daljši učinek od trajanja projekta. Pomembno so tudi nova znanja medsektorskega sodelovanja za varstvo narave in pa boljša informiranost vseh o naturi. Večje razumevanje nature in s tem tudi delovanja narave ter lažje iskanje učinkovitih rešitev za varstvo narave. Pa če si pogledamo še nekaj dobrih praks sonaravnega kmetijstva v Sloveniji, na spletni strani našega projekta si lahko pogledate zbrane 3 sklope dobrih praks. Prvo so sistemske spremembe programa razvoja podeželja za obdobje 2014 in 2020, obsegajo spremembe za odpravo pomanjkljivosti ciljnih operacij oziroma COPOP ukrepov. Med terenske dobre prakse lahko uvrstimo na primer obnovo travniških površin s semeni lokalnega izvora, ohranitev travniških sadovnjakov, prostovoljne delovne akcije, razvoj različnih blagovnih znamk. Zelo zaželjeno je povezovanje kmetov, na primer souporaba kmetijske mehanizacije, odprava zaraščanja površin. V sklop komunikacije in sodelovanja pa lahko poleg izmenjav izkušenj umestimo na primer dogodke, kot je današnji, kjer so vpleteni različni sektorji in skupaj nekako iščemo rešitve. Več o dobrih praksah pa lahko izveste na tele povezavi spodaj. In če si pogledamo v naslednjem koraku pilotna območja našega projekta, kjer preizkušamo ukrepe, imamo 3 pilotna območja. Prvo je Istra, potem Kamniško-Savinjske Alpe in Grintavci ter vam verjetno najbolj poznana Štajerska. Na območjih imamo poleg pestre narave tudi zelo razvito kmetijstvo. Tu najdemo različne kmetijske površine, na primer vinogradi, pašniki, sadovnjaki in njive. Pa če gremo kar na Istro, na tem območju so znani predvsem mokrotni travniki in tradicionalna bogata suha travišča z metulji, ki predstavljajo ugodno rastišče za divje orhideje. Na tem območju je reka Dragonja osrednja vodovodna žila. Izvajanje aktivnosti na tem območju pa so šele na začetku. Trenutno poteka priprava nabora ukrepov.
Naslednje območje so Kamniško-Savinjske Alpe in Grintavci, ki se nahajajo na visoki nadmorski višini. Na teh območjih najdemo bogato floro in fauno, med katerimi so pionirski gozdovi črnega bora ter pomembni deleži slovenskih populacij malega skovika, divjega petelina ruševca in pa belke. Poleg tega na tem območju najdemo tudi planine z gorskimi ekstenzivno gojenimi travniki. Na tem območju bi radi izpostavili primer dobre prakse sodelovanja kmetov, kjer smo del pašnika ogradili z električno ograjo za namen ohranitve in spremljanje populacije rastlinskega, močvirskega mečka, ki je nekako zelo ogrožena vrsta na tem območju. In še vam poznano območje Štajerske. Na tem pilotnem območju so območja ekstenzivnih, mokrotnih in občasno poplavljenih travnikov, na katerih raste modra stožka, ki velja za enega najbolj ogroženih tipičnih življenjskih okolij v Sloveniji. Ponovil bom še območja, ki spadajo v tole pilotno območje, in to so Ličenca pri Poljčanah, Volčeke, Boč Haloze, Donačka gora, potem Dravinja s pritoki in pa Dravinjska dolina. Tu se srečujemo predvsem z dvema skrajnostima kmetijstva, in sicer na eni strani se površine opuščajo in zaraščajo, po drugi strani pa je lahko za samo naravo problem tudi intenziviranje. Na nekaterih koncih so se pa kar razširile invazivke, ki jih pa nekako poskušamo počasi izločati z našimi aktivnostmi. In pa še za konec, prihodnost sodelovanja kmetijstva in varstva narave. Torej, kot sem že prej povedal, se na eni strani srečujemo z opuščanjem kmetijstva, na drugi strani z intenziviranjem. Za naravo in ljudi nobena od teh skrajnosti ni dobra, zato institucije varstva narave v sodelovanju s kmetijskimi institucijami izvajajo številne aktivnosti za ohranitev kmetijske krajine ob sočasnem ohranjanju narave. Pestrost živalskih in rastlinskih vrst v kmetijski krajini je namreč pokazatelj njenega dobrega stanja. Moramo se pa zavedati, da z ohranjanjem vrst bomo predvsem sebi in našim zanamcem omogočili kakovostno preživetje. Torej, tole bi bilo iz moje strani vse. Prosil bi sodelavca, da se pripravi na naslednje predavanje. Če bi kdo kakšno vprašanje zastavil tukaj zdajle, sem na voljo, drugače pa lahko tudi piše na tale mail tukaj. Če si ga zabeležite oziroma si boste imeli priložnost, ga bom dal v chat. V nasprotnem primeru se bom pa poslovil in dal besedo naprej. Hvala. Matevž, hvala. Prosim. Pozdravljeni, moje ime je Primož Glogočan in prihajam iz Zavoda Republike Slovenije za varstvo narave. Samo trenutek, da si uredim tole projekcijo. V redu. Takole mi poveste, se vidi predstavitev? Ja. Dobro. Super je. Gre tudi naprej, ne? Gre. Dobro. Še enkrat lep pozdrav. Veselje mi je, da se srečamo. Pač ne takole, ne v živo, ampak vsaj takole preko Zooma. Tako da še dobro, da imamo te tehnološke možnosti na voljo, da lahko izvedemo takšna srečanja. Zdaj, predstavitev, ki jo bom vam jo pokazal, v njej bom želel predstaviti, zakaj varujemo naravo, zakaj je to pomembno stališče kmetijstva, kako varujemo naravo in pravzaprav kaj varujemo, ko varujemo naravo. Narava seveda in okolje nas obkrožata, so del našega prostora, zlasti vas, ki ste kmetje. In seveda narava nam nudi številne neke prednosti oziroma nam omogoča nekatere dejavnosti, ki so zelo pomembne za naše življenje.
Vsi vemo, da je naravno okolje, drevesa in pa rastline so pomemben ponor ogljika v povezavi z podnebno krizo, s katero se soočamo. Omogoča tudi marsikatero gospodarsko dejavnost, od ribolova, lova divjadi, s prisotnostjo vrst, ki so v naši kmetijski krajini prisotne. Mokrišča in pa tudi narava na splošno je pomembna tudi z stališča blaženja nekaterih ekstremnih vremenskih pojavov, ki smo jim navzoči v zadnjih letih, recimo tudi uravnavanje poplav. Ohranjena narava preprečuje tudi erozijo oziroma ohranja kakovost tal. In morda omenim še tudi zelo pomembno storitev, ki nam jo narava nudi, to je vsekakor opraševanje. Se pravi, žuželke, ostali členonožci, pa tudi ostali organizmi so pomembni opraševalci in seveda, če teh organizmov ne bi bilo, bi to vse moral človek narediti sam. Marsikatera storitev, ki nam jo narava nudi, jemljemo kot samoumevno in jo marsikdaj zaznamo kot pomembno šele takrat, ko jo začnemo izgubljati, na žalost. Zato je pomembno, da pravzaprav naravno okolje, ki ga imamo v naši bližini, ohranjamo in da iščemo možnosti, da iščemo prilagoditve, da vendarle izvajamo naše gospodarske dejavnosti, hkrati pa ohranjamo tudi naravno okolje. Seveda se bomo v tem predavanju, ki smo mu danes priča, dotaknili predvsem ohranjanja naravnega okolja v kmetijski krajini. Seveda ne varujemo samo vrst in pa nekih življenjskih prostorov, na katere so te vrste vezane, ampak ohranjamo tudi tradicionalno kmetijsko krajino. In nenazadnje gre za neko pomembno vrednoto, ki jo pravzaprav želimo ohraniti. Narava, kot jo imamo v Sloveniji, so jo vzpostavili naši predniki. Je sad delovanja naših prednikov in vsekakor sem prepričan, da nam to predstavlja vrednoto, ki jo želimo ohraniti tudi za naše potomce. Temelj varovanja narave v Sloveniji, v naši državi, so seveda neki pravni predpisi. Te pravne predpise smo vzpostavili že takoj ob samostojnosti Slovenije, zlasti pa smo dobili poudarek na upoštevanju teh pravnih predpisov z vstopom Slovenije v Evropsko unijo. In tukaj je temelj predvsem v dveh pravnih okvirih, in sicer sta to direktiva o pticah, ki je bila sprejeta že leta 1979, in pa direktiva o habitatih iz leta 1992. In na podlagi teh dveh pravnih aktov varujemo evropsko ogrožene vrste in pa habitatne tipe. Kaj so habitatni tipi? Gre za neke posebne rastlinske združbe, ki predstavljajo habitat številnim vrstam, ki jih seveda tudi potem varujemo. No, in Slovenija je z vstopom v Evropsko unijo določila ta Natura 2000 območja. In gre za neko omrežje območij, se pravi, gre za območja, ki so razporejena po celotni Sloveniji. Tudi zato seveda, da omogočamo neko prehajanje organizmov, da omogočamo neko selitve vrstam, ki so v teh območjih prisotne. No, ne samo to, da smo morali določiti območja Natura 2000, v njih moramo zagotavljati ugodno stanje ohranjenosti teh vrst in pa habitatnih tipov. To je zelo pomembna zaveza. Gre tukaj za neko pomembno družbeno zavezo varovanja in ohranjanja narave. In o stanju vrst in habitatnih tipov moramo na vsakih 6 let Evropski uniji oziroma Evropski komisiji poročati. Se pravi, kako gre posamezni vrsti oziroma habitatnemu tipu. Tu je razmeroma veliko delo, ki ga moramo na vsakih 6 let opraviti, in če se pokaže, da določeno vrsto ne varujemo dovolj dobro, sledijo potem sankcije s strani Evropske komisije lahko. To so neki sodni postopki, na podlagi katerih lahko Evropska unija potem tudi izvede neke finančne posledice, neke finančne sankcije in v ta namen prisili državo članico, da primerno ukrepa. No, kako gre pravzaprav tem vrstam in habitatnim tipom v Sloveniji? Iz teh grafov lahko vidite, da je večina vrst, če pogledamo najprej vrste, več kot polovica jih je v slabem oziroma neugodnem stanju. To so del pogače, obarvan rdeče in pa
oranžno oziroma rjavkasto, ne vem, kako vidite, vidimo, da imamo pravzaprav velik izziv pred sabo, ne, kako te vrste spraviti v boljše stanje, kaj šele, da bi jih ohranili v ugodnem stanju. Tukaj so prikazane vrste celokupno, ne samo tiste, ki so vezane na kmetijsko krajino, tudi tiste, ki so vezane na gozdno krajino ali pa morda celo nekatera delno urbanizirana območja, ampak lahko bi preslikali podobno sliko tudi na kmetijsko krajino. Podobno je pri habitatnih tipih, se pravi, več kot polovica habitatnih tipov je v slabem oziroma neugodnem stanju, kot so strokovnjaki določili. Leta 2018, ko je bilo to zadnje poročanje po teh direktivah. No, v nadaljevanju sem želel prikazati, katera območja so prisotna na območju Kmetijsko-gozdarskega zavoda Ptuj, vendarle ste danes prisotni predvsem kmetje iz območja, ki ga pokriva Kmetijsko-gozdarski zavod Ptuj. Mislim, da je vseh območij skupaj dobrih 34, na katera so namenjena varovanju posameznih vrst živali, rastlin, habitatnih tipov, no, 4 območja so pa namenjena prav izključno varovanju pticam. Se pa deloma lahko ta območja seveda tudi pokrivajo. No, tukaj še grafično prikažem to območje, to, ki so vsa natura območja, ki jih pokriva Kmetijsko-gozdarski zavod Ptuj, in recimo tiste, ki se tičejo kmetijstva, so vsekakor recimo Pohorje, Ličenca pri Poljčanah, Dravinjska dolina oziroma Dravina s pritoki, Boč, Haloze, Donačka gora, vinorodne Haloze, Srednje Slovenske gorice. Verjamem, da se marsikateri od vas prepozna oziroma živi v teh območjih Natura 2000. Kot rečeno, ko varujemo naravo, varujemo posamezne vrste oziroma habitatne tipe. Ampak vendarle ne gre samo za to, da bi mi želeli, da nek metuljček leta v določeni krajini ali pa na določenem travniku, ampak preko določenih vrst, kot so na primer metulji, in to so neke krovne vrste, kot jim rečemo, preko teh krovnih vrst želimo ohranjati biotsko pestrost nekega območja. In pa vse, kar je s to biotsko pestrostjo in storitvami, ki sem jih uvodoma omenil, povezano. Tako varujemo ekstenzivne travnike v kmetijski krajini, to so lahko suhi travniki, se pravi na nekih nagnjenih legah, kjer voda hitro odteče in imajo suh značaj, ali pa mokrotni travniki, ki so značilni zlasti v nižinah, ob potokih, porečjih rek. Ne samo to, ohranjamo tudi značilne elemente krajinske krajine, značilne elemente kmetijske krajine, se pravi neke krajinske prvine v kmetijski krajini, kot so visokodebelni travniški sadovnjaki, mejice, neke strukture, ki so pomembne tako z nekega kulturnega oziroma neke kulturne dediščine, kot tudi stališča, da predstavljajo nek življenjski prostor ali pa del življenjskega prostora posameznim vrstam. No, omejil se bom seveda na nekatere, ki so se mi zdeli pomembni, da jih poudarim v tej predstavitvi. Začel bom s habitatnimi tipi, gre torej za neke rastlinske združbe ponavadi, ki predstavljajo habitat številnim rastlinskim ali pa živalskim vrstam, zato se imenujejo tudi habitatni tipi. No, prvo so nižinsko ekstenzivno gojeni travniki. Te so v največji meri prisotni v teh Natura 2000 območjih, ki jih pokriva Kmetijsko-gozdarski zavod Ptuj. Gre za travnike, ki uspevajo na zmerno gnojenih, vlažnih, do zmerno suhih tleh. To so travniki, ki niso zelo intenzivno gojeni, ampak so košeni 2-krat ali 3-krat letno. Poznamo vlažno, suho ali pa mezofilno obliko, odvisno od tega, kje se pojavljajo, ali na posebravnem delu ali na pobočnem delu. Poleg cvetic, ki so značilne za to ekstenzivno travinje, se v njih pojavljajo tudi visoke trave, ki so pomembne zaradi svoje krmne vrednosti. No, in tukaj imate tudi navedena območja, kjer se recimo pojavlja tak tip travnikov. Kot je že Matevž povedal pred mano, grožnja tem travnikom so, da so lahko prepogosta košnja, prehitra košnja, gnojenje, preoravanje. Na ta način izgubljamo te travnike. Potem nadaljujem z vrstno bogatimi travišči s prevladujočim navadnim volkom, ki jih najdemo na območju Pohorja. Zlasti so to travišča na pohorskih planjah.
Gre za travišča, ki so bila vzpostavljena s strani človeka, pa se v zadnjem času seveda zaraščajo in tudi na ta način jih izgubljamo in vso biotsko pestrost, seveda, ki je vezana na njih. Na Pohorju so v zadnjem desetletju potekali številni projekti, kjer smo sodelovali tudi s kmetijskim sektorjem z namenom, da ohranimo ta travišča pohorskih plan. Potem prehajam na mokrotne travnike, kot sem rekel, so to travniki, ki se pojavljajo zlasti ob nekih potokih, ob rekah, se pravi, kjer voda zastaja v tleh in se oblikujejo posebne rastlinske združbe in se hkrati pojavljajo posebne živalske vrste ob tem. Gre za travnike s prevladujočo stožko. Takšne travnike najdemo v vzhodnem Kozjaku, ampak tudi na nekaterih drugih območjih, so manjši fragmenti. Gre pa seveda za neka zelo specifična okolja, ki z kmetijskega stališča velikokrat niso prepoznana kot zelo koristna, in zato je tudi pritisk po spremembi teh zemljišč v neko bolj obdelovalno zemljo ali pa travnike. No, iz vlažnih prehajamo na suhe travnike, prikazujem polnaravna suha travišča in grmiščne faze na karbonatnih tleh, ki so hkrati tudi zelo pomemben življenjski prostor kukavičevkam, to so divje orhideje, kot jih tudi imenujemo. No, te travniki so prisotni v Halozah, ob Dravi, in kot tudi zgornja slika prikazuje, so velikokrat podvrženi zaraščanju. Intenzivnemu zaraščanju, ki se lahko v 5-10 letih spremeni v popolno grmičevje in potem preide sčasoma v gozd in na ta način lahko potem izgubimo tudi te habitate. No, na vseh teh travnikih se pojavljajo potem posamezne vrste, ki jih želimo varovati, ampak zopet poudarim, ne gre za to, da želimo varovati posameznega metuljčka ali pa posamezno vrsto. Želimo preko varovanja teh krovnih vrst varovati vso biotsko pestrost, ki je značilna za posamezen življenjski prostor. Strašničin mravljiščar je ena posebna vrsta metulja, ki se pojavlja na ekstenzivnih mokrotnih in močvirnih travnikih s hranilno rastlino zdravilno strašnico. Gre za to rastlino, ki ima taka karminasto rdeča oziroma taka rdečkasta socvetja, kot vidite te bunkice na spodnji sliki. Se pravi, na to rastlino ta metulj odlaga svoja jajčeca, na socvetjih se potem razvijajo gosenice in ne samo, da potrebujemo to rastlino zdravilno strašnico, za nadaljnji razvoj metulja potrebujemo tudi posebno vrsto mravelj, ki potem pravzaprav omogočajo razvojni krog tega metulja. Ta metulj je na nekaterih območjih zelo, zelo ogrožen in pravzaprav vlagamo vse napore, da preprečimo njegovo izumrtje v določenih Natura 2000 območjih oziroma da pač se trudimo ohranjati to vrsto v Sloveniji. Gre za neko specializirano vrsto, ampak tudi sami ti habitati, mokrotni travniki, so pravzaprav neko zelo specifično življenjsko okolje, kjer so se pač te vrste razvile in obstale. No, potem, če pridem na eno od vrst ptic, to je rjavi srakoper, to je vrsta, ki je zelo značilna za tradicionalno kmetijsko krajino. To je vrsta, ki je žužkojeda, prehranjuje se z žuželkami, večinoma se prehranjuje z žuželkami, tudi morda s kakšnimi dvoživkami ali pa občasno tudi z manjšimi sesalci. Je vrsta, ki potrebuje neke strukture v kmetijski krajini, kot so neke preže, iz katerih potem ogleduje in pa pleni te ostale žuželke. Se pravi, če v neki kmetijski krajini mi izpodrinemo vse te vrste, vse te žuželke, s katerimi se hrani, tudi ptici ne bo več. Ampak zopet bi se morda vrnil na tisto, kar sem uvodoma povedal. Tudi opraševalci seveda so hrana temu ptiču in vse pravzaprav je povezano. Opraševalce potrebuje ta ptič za svojo hrano, potrebujemo jih tudi v kmetijstvu za opraševanje rastlin oziroma v naravi za opraševanje rastlin na splošno. No, potem je še ena vrsta, ki smo želeli vzpostaviti, to je navadni škržek. Gre za školjko, ki se pojavlja v nekih naravnih vodotokih, kot jih imamo recimo na Ličenci pri Poljčanah. To je vrsta, ki potrebuje tako
zamuljeno glineno ali peščeno dno, kjer se premika in pa razmnožuje. Na zgornji sliki vidite, sta dva sodelavca najdla to školjko na tej sipini, tak srček se vidi, je odtis v pesku notri, ne. To je vrsta, ki je zelo občutljiva na onesnaževanje in če se recimo travniki prekomerno gnojijo ali pa če se travniki v preveliki meri gnojijo, se pravi površinsko, potem tudi izgubimo takšno vrsto, ki prebiva v vodotokih, ki so ob teh travnikih, ne. Ampak kaj s tem izgubimo? Ne izgubimo samo vrste, ampak izgubimo tudi kvaliteto vode, ki jo najdemo v teh vodotokih. Za to vrsto je pomembno tudi, da ohranjamo naravni tok struge teh vodotokov, ne, zato da se lahko oblikujejo te posamezne sipine, ki jo potem ta vrsta potrebuje za razmnoževanje oziroma za prebivanje. Tako, ne varujemo samo vrst in habitatnih tipov, varujemo tudi krajinske prvine v kmetijski krajini, kot so posamezne mejice, solitarna drevesa, grmi, visokodebelni travniški sadovnjaki. Vse to so pomembne strukture, ki omogočajo posameznim vrstam ali prehranjevanje, razmnoževanje, prebivanje. Zato je pomembno, da ohranjamo tudi te strukture v kmetijski krajini. No, toliko o vrstah in habitatnih tipih. Zdaj prihajam že na naslednji problem, ki sem se ga želel dotakniti v tej svoji prezentaciji. To so invazivne tujerodne vrste rastlin. Gre za tematiko, ki se ji v zadnjih 10-15 letih zelo posvečamo, ker je ta problem postal zelo pereč. Vsi poznamo, da se te invazivne tujerodne vrste rastlin lahko pojavljajo na travnikih, na njivah in na ta način znižujejo pridelek na teh površinah, povišujejo stroške pridelave, nižajo krmno vrednost, so lahko tudi strupene za ljudi ali pa za domače živali. Za nas, ki varujemo naravo, pa lahko prevelika prisotnost teh rastlin pomeni izgubo življenjskega prostora ali pa slabšanje stanja vrst in habitatnih tipov. In tudi na ta način, če se te rastline prekomerno razrastejo, izgubljamo biotsko pestrost. Omenil bi recimo pelinolistna ambrozija, ki povzroča močne alergije in reakcije pri ljudeh, tudi deljenolistna rudbekija, kanadska in orjaška zlata rozga, enoletna suholetnica, to je vrsta pravzaprav, ki je že, mislim, da več kot 150 let prisotna v Evropi. No, vse te vrste so predstavljene tudi v knjižici Invazivne rastline in kmetijstvo in ta knjižica je seveda dostopna v fizični obliki, pa tudi na spletni strani Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije in tukaj imate prikazan naslov, kjer je mogoče to knjižico vendarle dobiti. Zelo je pomembno, da se čim prej lotimo obravnavanja ali pa tretiranja teh rastlin, če jih zasledimo na naši površini. Seveda se moramo pa vsekakor izogibati, da smo mi tisti, ki povzročamo širjenje teh rastlin ali pa da jim omogočamo, da se razrastejo z nekimi nasipavanji nekih kmetijskih površin ali pa tudi urbaniziranih površin, odkoder se potem lahko razraščajo na kmetijske površine. Samo za primer sem želel pokazati, ob Dravinji smo v lanskem letu odstranjevali topinambur, gre za to rumeno cvetočo rastlino, kot jo lahko vidite na sliki zgoraj. No, razrast te rastline se je pojavila na nekem travniku, ki hkrati predstavlja tudi habitat strašničnega mravljiščarja, se pravi tega metulja, ki sem ga tekom prezentacije tudi omenil. Gre za več kot 3 metre visoko rastlinje, ki je popolnoma začelo preraščati ta travnik. No, in pravzaprav je bilo potrebnega zelo veliko napora, da smo vsaj del površine, kjer se ta topinambur pojavlja, da smo jo začeli obravnavati. Želim poudariti to, kako je pomembno, da začnemo hitro se obravnavati to rastline, če se pojavlja na naših površinah. Kajti, če se preveč razraste, pomeni to lahko zelo velikanski napor oziroma strošek, da to rastlino zamejimo in obvladamo. V našem primeru smo ročno prekopavali pravzaprav te površine, zato da smo odstranjevali gomolje te rastline, ki se
v tleh potem pojavljajo. Namreč, če posekamo samo nadzemne dele, potem v naslednjem letu iz gomoljev, ki so v zemlji, izrastejo nove rastline. In zato je bilo potrebnega pravzaprav en mesec dela, o denarju pa vam niti ne bom govoril, ki smo ga morali za to porabiti. Tako da je zelo pomembno, da čim prej in pa na čim bolj pravi način začnemo postopati proti tem rastlinam. Tako, morda bi v zaključku svoje prezentacije poudaril samo še nekaj primerov dobrih praks, ki smo jih zaznali v teh Natura 2000 območjih. Morda bo več o tem povedala v nadaljevanju tudi kolegica Jelka Brdnik iz Kmetijsko-gozdarskega zavoda Ptuj. Na območju Haros konkretno je potekal v prejšnjih letih projekt Life to Grasslands oziroma življenje traviščem, kot smo prevedli v slovenščino. Travišča v Halozah, kot sem tudi že povedal, se zaraščajo, to je problem izgubljanja kmetijskih površin, kot tudi naravne pestrosti oziroma biotske pestrosti v kmetijski krajini. Zato smo tam spodbujali pašništvo. Smo kmetom omogočili, da so si na novo vzpostavljali pašnike. No in povezovali smo kmete tudi med sabo, seveda omogočili, da so se razvili določeni tržni produkti. No in ko so se v nekem primeru združile posamezne kmetije, so dosegle, da so ljubljanske mlekarne preko Ptujske mlekarske zadruge odkupovale njihovo mleko po višji odkupni ceni. In to je bil en zelo pomemben dosežek in seveda tudi zato, da tem kmetom omogočamo in osmišljamo njihova prizadevanja za to, da se pašništvo na tem območju ohranja. V tem povezovanju kmetov so oblikovali tudi lokalno blagovno znamko, to so ovčerejci, so se povezali in oblikovali to znamko, ki je bila potem navedena tudi v katalogu ponudnikov na spletni podstrani našega projekta in so potem to jagnjetino prodajali. Želim poudariti to, da je zelo pomembno, da se kmetje povezujete in da tudi produkte, ki jih potem proizvajate s tem sonaravnim kmetijstvom, ki ga mi promoviramo, lažje prodajate potem naprej. Morda bi še omenil situacijo, ki smo imeli na Ljubljanskem barju, zdaj se sedim bolj tu v srednjo Slovenijo. Na Ljubljanskem barju smo promovirali pozno košnjo travnikov, no in potem se je pojavilo vprašanje, kam s to pozno košnjo, pravzaprav, ki ni več primerna za krmo živali, ampak hkrati smo pa zaznali, da se določeni kmetje na tem območju soočajo s pomanjkanjem stelje oziroma nastilja za svoje hleve in hodijo po nastilju oziroma steljo na Cerkniško jezero. In tukaj pravzaprav smo morali samo vzpostaviti to mrežo kmetov, zato da se niso peljali 50 km daleč, ampak da so oni med sabo si lahko izmenjali te dobrine, govorim pa seveda o stelji oziroma pozno košeni travi, ki jo uporabljajo potem v svojih hlevih. Toliko. V zaključku bi želel vsekakor poudariti, da je narava prostor, ki ga skupaj potrebujemo. In tudi mi, ki se ukvarjamo z ohranjanjem narave, nujno potrebujemo vas kmete, zato da lahko sledimo tem vrstam habitatnih tipom, da jih ohranjamo. Hkrati pa sem prepričan, da tudi vi kmetje potrebujete nas in le skupaj lahko pravzaprav dosežemo to, da bo naša pokrajina primerno izgledala, da bo primerno obdelovana, da bomo omogočili soobstoj vrst in habitatnih tipov in pa da bomo hkrati lahko zdravo živeli. Toliko z moje strani. Hvala. Hvala, Primož, za zelo zanimivo in poučno predavanje. Sedaj bi pa prosil, da se pripravi sodelavec z Ministrstva za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano Nino Kirbiš. Prosim za deljenje predstavitve. Predstavitev vidimo. Se vidi? Se vidi. No, potem pa, če nimate vprašanj, bom kar začel. Lep pozdrav še iz moje strani. Kot je že rekel Matevž, sem zaposlen na Ministrstvu za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano.
točneje na sektorju za trajnostno kmetijstvo, hkrati pa moja zaposlitev vezana na ta projekt Life.ip, v okviru katerega tudi imamo današnje predavanje. Na ministrstvu se ukvarjam predvsem z naravovarstvenimi vsebinami in pa tudi Naturo 2000 in v bistvu tudi na to je vezano moje predavanje. Gre naprej, ne? Ok. Preden začnemo zdaj z predstavitvijo novosti, ki jih bomo imeli v bistvu v okviru SKP naslednje leto, oziroma ki so del tega strateškega načrta, ki smo ga pripravili na ministrstvu, bi se še navezal na hitro na ukrepe, ki so še na voljo torej v tej stari shemi, ki se letos zaključi. Torej, v tem obdobju smo imeli v bistvu te naravovarstvene ukrepe, predvsem v okviru, podpore, predvsem v okviru ukrepa KOPOP. KOPOP je kratica za kmetijsko-okoljsko podnebna plačila, zdaj po domače gre pa tu v bistvu za neke subvencije, podpore za naravi in okolju prijazne kmetijske prakse. Zdaj letos se ta ukrep še zadnjič izvaja, sicer bo na voljo tudi v naslednjem obdobju, ampak letos je potem v okviru tega obdobja zadnjič. In zdaj ravno, ker se je začela oddajati zbirne vloge, bomo pogledali, katere so te naravovarstvene operacije v okviru KOPOP-a, ki še v bistvu lahko letos izvajate. Zdaj, prvi pogoj pri KOPOP-u je, da v bistvu morate imeti najmanj 1 hektar kmetijskih površin, pa pač vaše kmetijsko gospodarstvo mora biti vpisano v register. In potem, ko se enkrat vključite v KOPOP, morate opraviti ta 6-urni program predhodnega usposabljanja. Zdaj, tukaj je sicer izjema za te, ki ste morda že ta program opravili. Saj veste, da to že poteka od leta 2015, pa mogoče ste kdaj že v bistvu poskušali s tem KOPOP-om, pa se potem niste vključili, tako da za vas potem to ne velja. Pa za vsakega, ki se je vključil v KOPOP, je potrebno tudi izdelati ta program aktivnosti, vendar tukaj predvsem za te naravovarstvene, zgolj za te naravovarstvene operacije velja tudi izjema, o kateri bom več povedal kasneje. Pa v bistvu sam KOPOP ukrep je vedno bil vezan na 5-letno obveznost. Torej, če ste se vključili v sam ukrep, ste mogli potem to izvajati 5 let. Zdaj, ker je pač leto zadnje leto, v tem obdobju imate možnost, da se, če se na novo vpišete, da v bistvu samo letos izvajate to obveznost, kar je v bistvu po eni strani tudi neke vrste priložnost, če ne veste, če tega ukrepa ne poznate, oziroma ste imeli morda kako dilemo, da bi se v to vključili, ker je pač 5 let lahko zdaj v bistvu letos z to enoletno obveznostjo ta ukrep preizkusite, pa potem vidite, če vam je všeč, lahko potem v naslednjem obdobju potem spet se vključite, pa pač izvajate 5-letne obveznosti. Zdaj, ko se enkrat v ta ukrep vključite, so dodatne obveznosti, torej vsako leto je potrebno potem se udeležiti predavanja, to je en 4-urni program rednega usposabljanja. Zdaj, zaradi korone so ta predavanja v zadnjih letih potekala tudi preko spleta, zdaj pač odvisno od ukrepov, ki bodo veljali, bo to potem tudi v prihodnje. Pa enkrat na leto morate potem tudi do konca leta uporabiti to storitev svetovanja. To zdaj predvsem letos do konca leta, ker je pač samo enoletna obveznost. Pa potem za posamezno operacijo morate potem imeti tudi vodene vse evidence. O tem pa še bom povedal nekaj kasneje. Zdaj, če še niste izvajali nobene operacije in bi se radi letos še vključili, te, ki so tukaj pobarvane zeleno, so še možno za vpis. Med njimi so pa vse te naravovarstvene, ki smo jih do sedaj tudi podpirali, in o katerih bom tudi kasneje še nekaj povedal. In pa hkrati je tudi novost, zdaj že nekaj let pri KOPOP-u je predvsem za te naravovarstvene operacije tudi bila odpravljena nekatera ta administrativna obveznost. Torej, prej je bilo tako, da ste morali, če ste se vpisali, voditi evidenco o nabavi in pa porabi posameznih vrst gnojil in FFS za kmetijo. Zdaj za te naravovarstvene, ki so tukaj, tega več ne rabite voditi, zato tudi potem imate manj te birokracije, ki bi jo ta ukrep drugače prinesel. Hkrati pa tudi ni potrebno izdelati analize tal in pa gnojilnega načrta, če izvajate zgolj te operacije, o katerih bom tudi kasneje nekaj povedal. Tako da v bistvu je zdaj
če želite izvajati le te naravovarstvene, tudi malo manj birokracije. Katere pa so te ključne naravovarstvene operacije v KOPOP-u, ki so še letos na voljo? To so posebni travišni habitati s kratico HAB, travišni habitati metuljev MET, habitati ptic vlažnih ekstenzivnih travnikov VTR in pa stelniki STE. Zdaj, na vašem območju sta predvsem pomembni HAB in pa MET, ker se pač izvajajo tam. Hkrati pa smo poznali tudi operacije, ki so v bistvu podpirale te ohranjanje kmetijske kulturne krajine. Tukaj predvsem bi izpostavil operacijo ohranjanja mejic in pa operacijo visokodebeljni travniški sadovnjaki, ki je tudi prav tako na voljo za vpis na vašem območju. Potem pa kar preidemo na eno izmed ključnih operacij, torej posebni travišni habitati. Zakaj so v bistvu ta podpora pomembna? Gre za podporo pozne košnje, torej za ohranjanje nekih ekstenzivnih travnikov, ki jih vidimo na sliki. V bistvu te rastline morajo vsako leto semeniti in v bistvu, da lahko semenijo in seme vržejo, pač potrebno izvesti pozno košnjo. To je eden izmed pogojev, ki jih morate izvajati, drug pogoj pa je v bistvu, da je uporaba mineralnih gnojil ni dovoljena in pa letni vnos dušika ne sme preseči 40 kilogramov na hektar. Hkrati pa ima tudi ta operacija še na voljo dve izbirni zahtevi, torej spravilo mrve stravinja in pa puščanje nepokošenih pasu, ampak tukaj govorimo o izbirni, torej prostovoljni zahtevi. No, na tej sliki je pa karta Slovenije in pa ta območja, kjer je možnost vpisati HAB, in tukaj vidite na vašem območju, torej Haloze, Boč, okoli reke Drave, pa tam Slovenske Gorice, je ta obvezni datum 30.5. Zakaj pa 30.5? V bistvu cela Slovenija je conirana glede na naravne geografske pač omejitve. Vse vemo, ponekod pač določene rastline prej dozorijo kot druge in na primer tukaj je zato datum 30.5., na primer na bolj hladnih delih je pa to 30.6. Kot druga operacija, ki bi jo izpostavil, je pa ta operacija za ohranjanje metuljev. Gre tukaj predvsem za ohranjanje teh metuljev, ki jih je v prejšnjem predavanju izpostavil Primož. Kaj je glavni pogoj te operacije? Je v bistvu, da košnja in paša ni dovoljena v tem času, ki je napisan, torej od 15. junija in pa do 15. septembra. Zakaj ta datum? V bistvu v tem času, ta čas potrebujejo gosenice teh metuljev za svoj razvoj, torej da se pač prehranjujejo na tistem travniku in potem pač, ko se enkrat dozorijo, pade na tla in se zatečejo v neko mravljišče, zato tudi govorimo o metuljih mravljiščarjih. Druga obvezna zahteva te operacije pa je tudi obvezno puščanje nepokošenega pasu. Torej, da se pač del te površine, ki je vpisana v ukrep, torej tega gerka pač pusti nepokošenega in se to pokosi naslednje leto. Tudi tukaj vidite, je možno vpisati pač v določenih Natura območjih, predvsem v Halozah in pa na Boču in pa Slovenskih Goricah. Če vas pa zanima natančno, če je vaša kmetija oziroma vaši gerki upravičeni do vpisa, imate več možnosti. Eno je, da si to pogledate sami na tem Gerk Vieweru na spletu od ministrstva. Če pa niste vešči pač uporabe spleta, pa lahko tudi pri vpisu zbirne vloge se posvetujete s svetovalcem ali pa tudi na upravni enoti, ko urejate gerke, bi vam to morali znati povedati. Še en ukrep, ki bi ga izpostavil, je pa ta ukrep ohranjanja mejic. Kaj gre tukaj? Tukaj v bistvu gre, mi smo že predhodno te mejice evidentirali in potem v bistvu vi se zavežete, da boste tisto mejico, do katere imate, ki je vaša oziroma imate pravico do uporabe, tudi ohranjali. Hkrati pa morate vsaj na 2 leti, je treba to mejico pač vzdrževati. Torej, če je obrezati, rečiti ali samo preverjati stanje, včasih tudi ni treba kaj dosti vzdrževanja. Edini pogoj pač je, da to vzdrževanje oziroma res ne smete opravljati med 1. marcem in 30. septembrom, saj takrat v teh mejicah gnezdijo ptice in bi mogoče lahko tudi zaradi tega kakšno gnezdo propadlo.
Kaj je mogoče zanimivost pri teh mejicah, oziroma tudi ena izmed problemov v trenutnem obdobju je, da v bistvu ta ukrep bil trenutno mogoče vpis le na 7 območjih v Sloveniji. Zdaj na ministrstvu se trudimo, da bi v prihodnjem obdobju pač bilo možnost vpis v ta ukrep še na drugih območjih, zato tudi poteka neke vrste identifikacija mejic v Sloveniji, ki bo potem tudi pomembne za nadaljnje ohranjanje. Ker glavna težava je bila, da sedaj teh mejic nismo imeli zaznanih v samem sistemu. Tako nekako smo zdaj prišli in izpostavili te ključne v bistvu operacije, katere še letos možno vpisati. Sedaj pa še bi vam izpostavil najbolj zanimive ključne ukrepe, ki bodo na voljo v prihodnjem obdobju. Torej, kot verjetno veste, nekje v letu 2018 je Evropska komisija izdala predlog nekih teh ukrepov, ki jih morajo v bistvu države izvesti in bodo na voljo v okviru nove skupne kmetijske politike. Zdaj te ukrepe oziroma cel program smo mi pripravljali v okviru tega strateškega načrta. Začeli smo že v letu 2019 z analizo stanja pa pregledom potreb. Kasneje pa so se potem v ta dokument vključili tudi vsi ukrepi, ki smo jih nekako prepoznali kot ključne. In v lanskem letu je v bistvu na podlagi tega tudi potekala več javnih razgrnitev, tudi predavali in predstavljali smo celotni strateški načrt po v bistvu celotni državi. In nekje tam do konca leta, tam okrog Božiča, je potem tudi ta osnutek strateškega načrta, mislim, da je bila takrat že 3. verzija, ker se je vmes to kar spreminjalo, tudi na podlagi raznih pripomb deležnikov. Je potem ta strateški načrt šel na potrditev na vlado in pa bil je poslan v Bruselj. Kaj pa zdaj sledi? Zdaj pa v bistvu čakamo odgovor od Evropske komisije, torej oni imajo 3 mesece časa, da celoten strateški načrt pogledajo in se pač nanj odzovejo. To pa nekje pričakujemo, da bo prišlo konec marca. Zdaj, na kaj smo morali gledati pri oblikovanju tega strateškega načrta? Zdaj, kot verjetno veste, že v tem obdobju je bilo tako, sama skupna kmetijska politika več ni zato samo, da se zagotavlja dolgoročno prehransko varnost, ampak moramo v bistvu pri razvoju ukrepov in pa podpori, torej pri teh subvencijah, gledati tudi, da prispevamo k doseganju okoljskih in podnebnih ciljev, pa tudi k krepitvi socialno-ekonomskega tkiva podeželja. In ker pač danes poteka to predavanje v okviru glede Nature 2000, pa predvsem teh naravovarstvenih ukrepov, bom izpostavil torej ta specifični cilj 6, ki smo ga tudi morali naslavljati, to je prispevanje k zaustavitvi in obratu trenda izgube biotske raznovrstnosti, pa tudi krepitev ekosistemskih storitev ter ohranjanja habitatov in teh krajinskih elementov v krajini. Torej, kot verjetno veste, podpora je tudi za vse ostale specifične cilje. Danes bom pač v okviru tega predavanja izpostavil le tega, ki je tu obkrožen z rdečo. Torej, katere so ključne novosti pri tej zeleni arhitekturi? Zdaj v starem obdobju na levi strani ste poznali kot neko obvezno zahtevo, ki je bila, v bistvu ste mogli vsi kmetje izvajati, je bila navzkrižna skladnost in pa nad to navzkrižno skladnost še dodatne zahteve te zelene komponente. Potem pa je bilo kot neka prostovoljna na izbiro za kmete so bili ti okoljsko-podnebni ukrepi, torej ta KOPOP na drugem stebru predvsem. Zdaj, glavna novost v novi perspektivi, torej naslednjem letu, je, da se te zahteve v okviru navzkrižne skladnosti in pa zelene komponente so se okrepile in združile v tako imenovano okrepljeno pogojenost. Še ena novost, ki je pa na voljo, ki se je tudi zamislila Evropska komisija, pa je, da bi tudi iz prvega stebra, torej iz tega dela, kjer prihajajo neposredna plačila, pa proizvodno vezana plačila, morala biti na voljo tudi neka okoljska shema. Mi smo jo imenovali shema za okolje in podnebje, torej da bi tudi ti aktivni kmetje iz prvega stebra morali izvajati, vse skupaj je še vedno prostovoljno, ampak da imajo na voljo neke podpore
za naravovarstvene ukrepe. In pa seveda tudi razni ukrepi na drugem stebru, kot smo jih do sedaj poznali, smo pa tudi v okviru pripravili nove, ki jih bom tudi kasneje pokazal. Zdaj spodaj morda vidite še številne dokumente, ki smo jih tudi morali, ki jih je Evropska komisija hkrati izdajala, pa smo jih morali upoštevati pri pripravi. Torej, predvsem na kmetijsko politiko se veže ta strategija od vil do vilic, pa strategija za biotsko raznovrstnost, torej neka veza, ki bi jo morale vse države članice nekako izpeljati do leta 2030. Še mogoče dodatno izpostavljeno, kaj so zdaj te res novosti, torej okrepljena pogojenost predstavlja združitev navzkrižne skladnosti z zahtevami zelene komponente. Hkrati pa ni vse isto, kot je bilo, ker so bili tudi dodani novi pogoji teh dobrih kmetijskih in okoljskih praks oziroma zahtev. In pa ta shema za podnebje in okolje, kratica je SOPO v prvem stebru, ki je nekako predstavlja nek nadstandard. Hkrati smo ravno zaradi tega, ker dosti teh krajinskih značilnosti v naravi izginja, predvsem v tam, ki je bolj intenzivna kmetijska krajina, kjer je dosti njivskih površin, smo se nekako odločili, da bomo določene te krajinske elemente vključili v definicijo upravičenega hektarja. Kaj to pomeni po domače? Sedaj je vsaj, kaj bilo širše od 2 metrov, bilo treba pač izrisati iz grka. Torej, če je bila tam neka mejica, pa je bil zraven grk, je v bistvu ste mogli to izrisati, sedaj bo to možno vključiti in bo tudi za to na voljo neposredna plačila. Kaj je še novost, nekako ekološko kmetijstvo, že skoraj vsa leta se vedno vsako obdobje gre za večjo podporo, kar tudi ne bo nobena izjema v naslednjem obdobju. Hkrati so pa tu na voljo še nove intervencije, torej tukaj so napisane biotično varstvo, izvajanje ukrepov iz načrta upravljanja zavarovanih območij, tukaj gre predvsem za določene ukrepe, ki bodo na voljo na območjih, ki so zavarovana s strani države, pa na primer plačila Natura 2000. Hkrati pa so tudi dodatne nove na področju gozdarstva, torej ohranjanje in vzdrževanje pasišč za prostoživeče rastlinojede živali, pa naložbe v ustanovitev in razvoj gozdnega drevesničarstva. Hkrati pa tudi še ena novost. Razvili smo določene intervencije za tako produktivne naložbe, ki so namenjene okolju in podnebju, ter tudi za neproduktivne naložbe, o tem več kasneje. Morda glede pogojenosti, torej te nove navzkrižne skladnosti, v katero je vključena tudi zelena komponenta. Tukaj so na voljo dodatni pogoji. Eden izmed njih je ta DKOP2, torej države bodo morale nekako varovati mokrišča in šotišča. Tukaj imamo zelo zahtevno nalogo, zato ker tega še vedno v Sloveniji nimamo posebej evidentiranega. In pa ta DKOP8 je v bistvu gre za zahteve ohranjanja neproizvodnih značilnosti in območij zaradi izboljšanja biotske raznovrstnosti. Kaj to pomeni? V bistvu država bo morala razviti določene zahteve, s katerimi bomo ohranjali te krajinske značilnosti, ki so mogoče zdaj v zadnjem času dodatno izginjajo iz krajine. Tukaj morda še ta zloglasni OTT še vedno ostaja. Kar je novost na tem OTT, torej območje ohranjanja tega občutljivega okoljskega trajnega travinja, gre pač za ta prepoved preoravanja tega travinja. Zdaj v tem obdobju so bili ti, ki so ekološki kmetje, v bistvu so bili izvzeti iz tega, torej oni so lahko preorali travinje, zdaj v novem obdobju bodo tudi ekološki kmetje morali upoštevati to prepoved. Pa tudi določene te zahteve, ki smo jih že sedaj poznali, bodo tudi v ta PZR-ji, bodo tudi v naslednjem obdobju kot del teh obveznosti. Pa da si pogledamo to shemo za podnebje in okolje, ki je v bistvu novost. Kaj je tu zanimivo, je pač, da bo na voljo za podpore iz prvega stebra, kar je pač nekako tudi pogoj, da iz prvega stebra so samo upravičeni tisti, ki imajo status, mislim,
ki so aktivni kmet, zdaj to načeloma ta status je vezan na enake zahteve, kot je bilo sedaj v tem obdobju. Potem, kaj še ena zahteva, nekako te sheme morajo biti, te podpore morajo iti nad zahteve, nad pogojenosti, ker pač pogojenost oziroma trenutna skladnost se nekako dojema kot nek standard, ki ga morajo vsi že tako ali tako delati, no tukaj gre pa za neke potem nadstandardne prakse. Zdaj, v trenutni verziji strateškega načrta smo nekako predvideli te intervencije, ki so tukaj na slajdu. Gre predvsem za intervencije, ki so vezane na te 3 kmetijske rabe, torej na rabe na travinju, na njivi in pa na trajnih nasadih. Tukaj kot te naravovarstveno pomembni so predvsem na primer intervencija ekstenzivno travinje in pa tradicionalna raba travinja. Pri njivah kot novost, tega do sedaj ni bilo, so pa na primer ti 2 spodnji intervencije, torej neka vzpostavitev golih tal, zaplat golih tal za to ptico poljskega škrjanca. Kaj v bistvu gre pri tej intervenciji? Gre za to, da pri sejanju pač del njive se ne zaseje in potem je ta del gol in je pač privabi to ptico. Kot druga ta podintervencija, ki je tudi nova, je pa varstvo gnezd pribe. Zdaj, če poznate, to je ta priba, je ta ptica, ki jo tudi pogosto zdaj v tem času bomo jo videli, da spreletava te njive tu na Štajerskem, te večje njivske komplekse. No, tukaj gre v bistvu za neko intervencijo, ki bodo ti popisovalci bojo zaznali, kje ta ptica gnezdi, bodo pač o tem kmetje obveščeni in bodo lahko za to, da se temu gnezdu izognejo, tudi dobili določeno podporo. Sedaj pa si pogledamo še novosti teh intervencij ukrepov drugega stebra. Tukaj vidite, je kar nekaj novosti, ki sem jih že prej izpostavil, pa ne bi še zdaj enkrat, mogoče na hitro, pač del teh naravovarstvenih bo predstavljal pač KOPOP, ekološko kmetijstvo, OMD, ki ste ga že sedaj poznali, plačila Natura 2000, potem pa te nove upravljanje zavarovanih območij, neproizvodne naložbe, vzdrževanje pasišč, trajnostna raba in razvoj rastlinskih genskih virov in tako naprej. Pa si pogledamo še zdaj posamezne. Torej, kaj je novega pri KOPOP-u? Zdaj v sedanjem KOPOP-u smo nekako poznali 19 teh operacij, sedaj po novem bomo to imenovali podintervencije. No, v trenutni verziji jih je 32. Torej, 13 novih dodatnih podintervencij je nastalo. Zdaj, med temi naravovarstveni, vse te, ki sem jih prej izpostavil, ki so v bistvu letos še zadnjo leto na voljo za vpis, bodo tudi na voljo v prihodnjem obdobju. Hkrati pa so se pojavile nekatere nove, torej mokrotni traviščni habitati, potem za območje Krasa, sicer to pri vas ne pride v poštev, suhi kraški travniki in pašniki. Pa na primer na novo nazaj je to integrirana pridelava, razna opustitev rabe herbicidov, senena prireja, na primer novost, hkrati pa tudi ena izmed novosti, ki sicer na vašem območju se ne izvaja, je ta rezultatska shema Habitati ptic vlažnih ekstenzivnih travnikov. Tukaj gre predvsem za varstvo te ptiče kosec, ki je predvsem prisotna v zahodni Sloveniji. Pa tukaj pa pride v poštev vaše območje, je pa ta nova rezultatska shema ohranjanja suhih travišč. Kaj gre tukaj? Tukaj gre v bistvu za neko nadaljevanje podpore oziroma ukrepa, ki je bil na voljo v tem projektu Life to Grasslands, torej življenje za travišče, ki ga je že prej izpostavil Primož in se je izvajal predvsem na območju Haloz, Pohorja pa Kuma. Zakaj piše to rezultatska shema? Kaj je razlika, na primer, med upravljalsko shemo? Zdaj, pri upravljalski ste že do sedaj, ko so bile na voljo, je v bistvu neka predpisana praksa, vi se v bistvu zavežete, na primer, da ne boste kosili po 30. maju in potem to prakso izvajate. Zdaj, kaj pa je rezultatska shema? Rezultatska shema pa je v bistvu, da se vi lahko vpišete
že predhodno morate imeti, na primer, pri tem primeru neke značilnice, neke cvetlice na travniku in pa potem vi delate enako, kot ste do sedaj, torej ni predpisanih praks, ampak pač konc leta oziroma konc tega ukrepa morajo biti spet te značilnice tam še vedno prisotne. Še neka pomembnost mogoče za izpostaviti, KOPOP načeloma ima še večji nadstandard, kot je SOPO, torej in same plačila med njimi naj ne bi konkurirala in tudi se ne podvajala. Pri ekološkem kmetijstvu se ne bi preveč stavljal, še vedno bo podpora na voljo, saj veste, Evropska komisija nekako želi, da bi že do 2023 imeli 25 površin v Evropi pod ekološkim kmetijstvom, mi sicer tako ambiciozni nismo bili, ampak vseeno pa delamo na tem. Potem nova intervencija plačila Natura 2000, kaj gre tukaj? Tukaj gre v bistvu za plačila, če bi država nekako vzpostavila določene predpisane prakse za nekatera območja, kjer pač gre za neke vrste, ki jim grozi izumrtje in potem kmetje oziroma vsi lastniki zemljišč na teh območjih te prakse morali izvajati, tukaj bi potem v okviru te intervencije lahko dobili nadomestilo. Zdaj nekako v državi se pogovarjamo, da bi bila ta plačila na voljo na območju Ljubljanskega barja, Planinskega polja, tudi na Goričkem za določene travniške površine in pa tudi govor je za določene mokrotne travnike. Zdaj, glede na vaše območje, sicer ta intervencija trenutno ni tako pomembna, ker teh območij ni vključenih. Potem so še, tukaj bi izpostavil te naložbe. Zdaj, te proizvodne naložbe smo že imeli v trenutnem obdobju, kaj je tu novega? Tukaj novega, da bomo nekako podpirali tudi določene naložbe za ohranjanje teh strmih travnikov, teh naravovarstveno pomembnih travnikov, torej bodo upravičen bo nakup določene mehanizacije za spravilo krmne stravine, za košnjo trave, za košnjo strmih travnikov, pa tudi za dosuševanje potem, za dosuševanje travinja. Kot drugo, to pa je novost, so pa neproizvodne naložbe. Kaj pomeni v bistvu neproizvodne naložbe je hkrati, da gre pač za neko podporo nekih naložb, ki niso pač izključno namenjene zagotavljanju neke proizvodnje, hkrati pa zato, ker so neproizvodne, tudi je na voljo višja podpora. Tukaj so nekako 3 sklopi, ki bodo na voljo za podporo, to so naložbe v ohranjanje ekstenzivnih pašnikov, torej za vzpostavitev teh pašnikov in pa njihovo pač vsi stroški, ki nastanejo za to, da se ti pašniki vzpostavijo. Potem na voljo bodo neproizvodne naložbe za ureditev oziroma vzpostavitev določenih krajinskih elementov. To bo na voljo predvsem na naravovarstvenih pomembnih območjih in pa tam, ki pač teh več ni. Torej mejice, ki so tudi hkrati zelo pomembne, na primer pri kakšnem preprečevanju vetrne erozije ali pa tudi načeloma pri poplavah, saj zadržijo vodo. Potem suhozidov, predvsem v zahodnem delu Slovenije in pa določenih drugih značilnosti, na primer tam, kjer je na voljo, kjer so pač pogoste suše in je na voljo zelo malo pač površinske vode, tudi izgradnja kakšnih teh kalov oziroma manjših vlak, predvsem za napajanje živine. No, hkrati pa tudi bodo na voljo neproizvodne naložbe za velike zveri. Zdaj, te naložbe podobne so že bile že v tem obdobju, tukaj pa, ker so neproizvodne, zdaj novost, da se lahko tudi v strošek šteje nakup pastirskih psov, kar zdaj pač ni bilo možno. Še ena intervencija, ki je nova, gre predvsem za neko ohranjanje, vzdrževanje pašnih površin, za neko podporo tem površinam, kjer prihaja do večjega pritiska po pašenosti, to je predvsem v tistih delih Slovenije, kjer je veliko gozdnih površin, pa veliko jelenjadi, ki potem se paše tudi na teh travnikih in potem tu gre kot neke vrste pavšalno podporo oziroma neko nadomestilo za škodo, ki so jo te živali naredile. Tako, zaenkrat smo šli skozi vse te naravovarstvene novosti.
Kako naprej, jaz sem že to nekako izpostavil predhodno. Zdaj vse, kot nekako sem povedal, pač od januarja naprej poteka usklajevanje z Evropsko komisijo, torej ta zadnja verzija strateškega načrta z vsemi temi intervencijami je bila poslana lani konec leta. Mi zdaj čakamo Evropsko komisijo, da pač ta predlog pogleda in pač, ko bo enkrat tam verjetno marca poslali njihove pripombe, potem do konca leta moramo to vse uskladiti, potem moramo pripraviti vse podzakonske akte, torej vse uredbe, ki bodo potem v okviru katerih bodo potem tudi se izvajali vsi ukrepi, kar pa bo zagotovo pa bo, da s 1.1.2023 začnemo z izvajanjem tega strateškega načrta. To je vse z moje strani, hvala za vašo pozornost. Tukaj vas povabim še za obisk naše nove spletne strani skp.si, kjer v bistvu je na voljo celoten osnutek strateškega načrta, tudi predstavitev vseh bolj podrobnih zahtev teh intervencij, ki sem jih izpostavil, pa tudi v bistvu vse ostale intervencije, ki so mogoče bolj pomembne za nekako proizvodno vašo. Hkrati pa, če imate vprašanje, lahko pišete ali pač na mail, ki ga je Matevž izpostavil, ali pa tudi na spodnji mail, ki je na slajdu. Hvala še enkrat. Hvala lepa, Nino, za tele zelo pomembne informacije. Kot je že rekel, za vprašanje kar na moj mail ali pa kolegov. Sedaj bi pa prosil, da se pripravi Jelka Brdnik s Kmetijsko-gozdarskega zavoda Ptuj. Predstavitev že vidimo. Ja, in zdaj vidite tudi mene, upam, da me tudi slišite. Ja. V redu, lepo pozdravljeni tudi v mojem imenu in v imenu našega zavoda. Predstavila bom prvo malo, kakšne površine obdeluje naš zavod. Naš zavod pokriva območje 177.790 hektarov, po kmetijski rabi, ker imamo podatek za celo Slovenijo. Znotraj našega zavoda imamo največ gozdnih površin, mogoče lahko laser vklopim, takle, da pokažem, 77.000 hektarov je gozdnih površin. Vse kmetijske rabe imamo 78.000 dobrih hektarov, od tega lahko vidimo, da imamo največ zastopane njivske površine z slabimi 39.000 hektarji in pa travniške površine z slabimi 32.000 hektarji. Vidimo tudi, da od vseh kmetijskih rab, ki so znotraj našega zavoda, imamo vrisanih gerkov na 63.741 hektarjih. Del površin pa še vedno ni vrisanih, ki so po rabi kmetijske površine, še vedno ni vrisanih v gerke in na njih se ne uveljavlja subvencij. Poglejmo malo območje Nature 2000, ki ga pokriva naš zavod. Zdaj ta vijolična črta je območje našega zavoda. Pokrivamo 5 upravnih enot: Ormož, Lenart, Ptuj, Slovensko Bistrico in Radlje ob Dravi. Vidite, da sega meja našega zavoda od avstrijske meje pa do hrvaške meje. Te rumene lise noter pa predstavljajo Natura 2000 območja znotraj našega zavoda, kar je tudi že prej Primož pokazal. Jaz sem naredila tudi analizo vrisanih gerkov znotraj Nature 2000, tako da vrisanih gerkov imamo znotraj Nature 12.151 hektarov. Od tega pa tu vidimo, imamo že več trajnih travnikov, 6.590 hektarov, in pa njivskih površin je tu slabih 5.000 hektarov.
Kaj se nam na primer dogaja na območju Nature 2000 znotraj našega zavoda. Pač trajni travniki imamo spremembe v eno skrajnost v zaraščanje, to je ena slika iz Haloz, po drugi strani v intenzivne travnike, kjer ni več neke vrstne pestrosti. Za Haloze mogoče lahko povem še znotraj projekta Life to Grassland, ki je bil že tudi omenjen, smo mi naredili primerjavo, prostorski presek, kaj se je za temi travniki dogajalo. Med leti 2005 in 2015, kjer smo ugotovili, da se delež trajnih travnikov niti ni znižal na tem območju, celo rahlo je narastel. Ampak kaj je bila potem težava, ko smo delali tudi prostorski presek, da smo ugotovili, da so se nam ti trajni travniki začeli seliti iz strmin na ravnine, da ti strmi travniki pa prehajajo v faze zaraščanja takega ali drugačnega, ali že samo v fazo zaraščanja, ali v fazo drevesa in grmičevja, pa tudi že čisto v gozd, samo v obdobju 10 let. In da je njivskih površin v tem 10-letnem obdobju ostalo na isti površini samo 62%, njivskih površin pa se je spremenilo v trajno travinje kar 34%. In zdaj, kaj želim s tem povedati, da ti trajni travniki, ki nastanejo na njivskih površinah, vsaj v začetni fazi niso naravovarstveno pomembni. Mi moramo obdržati obdelano krajino tudi na teh strmih travnikih. In potem sem naredila še eno analizo med leti 2015 in 2019, kjer pa je že videno zmanjšanje travniških površin in to kar za dobrih 200 hektarov. In spremembe so bile potem v največji meri ravno v fazi zarasti, od zaraščenih površin, drevesa in grmičevje, neobdelanih površin in tudi že v gozd. Že samo v teh 4 letih, od 2015 do 2019. Tako da iz tega je razvidno, da res v Halozah je ohranjanje obdelane kmetijske krajine kar težavo. Gremo naprej na dobre kmetijske prakse. Prvo bi predstavila ta projekt Life to Grassland, malo bolj podrobno, ste že tudi malo o tem slišali že prej. Prijavitelj in vodilni partner je bil Zavod Republike Slovenije za varstvo narave. Partnerji v projektu je bil tudi naš zavod, zraven našega zavoda še Društvo Gorjanske Košenice, potem tudi podeželsko razvojno jedro Haloze PRJ Halo, krajevna skupnost Dobovec. Projekt se je že zaključil, trajal je od 1. novembra 2015 do 31. oktobra 2020. In kaj smo v okviru projekta, čemu je pač bil namenjen? Bil je namenjen vzpostavitvi ugodnega stanja in zagotavljanju dolgoročnega upravljanja suhih travišč, ter tudi nanje vezanih rastlinskih in živalskih vrst na 4 območjih. Tu sem že omenila Haloze pri nas, tako vzhodne kot zahodne Haloze so bile vključene, potem tudi Pohorje, Kum in pa Gorjanci Radoha. Izziv je bil v projektu poiskati možnosti za ponovno obdelovanje opuščenih kmetijskih površin in s tem vrniti življenje traviščem. Zdaj pa da vam še malo o številkah povem na tem, kaj se je delalo na tem projektu. Naš zavod je vseeno bil, kljub temu, da imamo mi znotraj projektnega območja samo Haloze, smo bili vključeni tudi znotraj ostalih območjih. Skupno je bilo podpisanih 163 sporazumov o vključitvi lastnikov kmetij v projekt, od tega v Halozah kar 100, na Kumu 30, na Gorjancih 18 in na Pohorju 15 kmetij.
S tem je bilo v dolgoročno trajnostno upravljanje travišč zagotovljenih 278 hektarov površin, s čimer smo presegli cilj, ki je bil v projektu zastavljen, kar je bilo 517 hektarov. Izvajale so se različne aktivnosti od odstranjevanja zarasti. To se je na primer odstranjevalo na Gorjancih 16 hektarov, v Halozah 47 hektarov, na Kumu 20 hektarov in na območju Pohorja 53 hektarov, kar je skupno več kot 136 hektarov odprave zarasti na travniških površinah. V okviru projekta so lahko kmetije tudi dobile v brezplačno uporabo gorske kosilnice, mulčer, traktorsko kosilnico, tudi kosilnice na nitko, tudi 6 prikolic za prevoz živali, s tem, da pri tej mehanizaciji in pri prikolicah so se kmetije povezovale. To ni dobila v uporabo samo ena kmetija, ampak so se kmetije povezale in povratne informacije, ki jih imamo zdaj iz kmetij, da ta medsosedska uporaba, če lahko tako rečemo, te mehanizacije dobro teče. Za vzdrževanje tega so pač kmetije zadolžene same, imajo pa v brezplačni uporabi. Kmetijam je bila tudi dostavljena oprema za pašnike, postavljenih je bilo 110 km ograj, vključno z koli, žico, izolatorji, napajališči, vsem pač, kar k pašni opremi spada. Znotraj projekta se je tudi želelo ohraniti obstoječe visokodebeljne sadovnjake in pa zasaditi tudi nove, ker v Halozah vemo, da ti visokodebeljni sadovnjaki imajo že dolgo tradicijo, tako da je bilo v okviru projekta zasajenih 3500 sadik visokodebeljnih sadnih dreves na starih sortah, na sejancih tudi, in kar je znašalo 41 hektarov na novo nasajenih nasadov. Tudi na teh obstoječih sadovnjakih se je opravljalo oživitveno rez in se je to izvedlo na 44 hektarjih že obstoječih visokodebeljnih sadovnjakov. Postavili so se tudi v okviru projekta hoteli za žuželke, ker vemo, da je ohranjanje opraševalcev pomembno. Dosti aktivnosti se je izvajalo tudi na vzpostavitvi kolektivne blagovne znamke s Haloških bregov. Tudi to je že Primož prej omenil. In vse te izdelke, ki vidimo tu na sliki, prihajajo iz Haloz. Zdaj, znotraj projekta smo se osredotočili izključno na pridelke in izdelke iz suhih travišč in ekstenzivnih travniških sadovnjakov. V okviru projekta so bila izvedena 4 testna ocenjevanja. Ocenjenih je bilo 136 izdelkov od 40 različnih proizvajalcev. Zdaj, kriteriji ocenjevanja so bili izvor, kakovost, celostna podoba izdelka, od tega, v kakšni embalaži je, tudi etiketa se je pogledala, tudi če je bila v izdelek ali pa proizvod vključena kakšna zgodba, in pa upoštevalo se je tudi, če je bil ta izdelek ali pa proizvod že tudi predhodno nagrajen na kakšnih drugih dogodkih. Ugotovilo se je, da od vseh teh 136 izdelkov je kar 50% ustrezalo že kriterijem ocenjevanja. Edini problem, ki je bil zaznan, je bil ta, da je samo 1/3 od teh izdelkov tudi registriranih z dopolnilnimi dejavnostmi, kar je mogoče
iz tega razvidno, da kmetijam zakonodaja, ki jo morajo izpolnjevati za dopolnilno dejavnost, predstavlja veliko breme. Večina izdelkov je tudi dosegla dobro ali pa zelo dobro kakovost, vendar mogoče bi bilo treba malo več delati še na vizualnem izgledu izdelka, kak je izdelek pakiran, zaradi tega, ker vemo, da kupci kupujejo izdelke z očmi, če izdelek ali pa proizvod zgleda privlačen, ga bojo tudi prej kupili in ugotovili so, da pač pogosto vizualni izgled ni dosegal kakovosti izdelka. To pomeni, da že imamo res kakovostne izdelke znotraj haloških kmetij, ki pa mogoče je treba malo jim tudi pomagati, da to malo bolj vizualno naredijo privlačno. V okviru projekta so se izvedle tudi delavnice, da smo kmetijam pomagali, mogoče tisti, ki še ne dosegajo dosti dobre kakovosti, pa razmišljajo o tem. In te delavnice so bile na temo predelave mesa, predelave mleka in sadja in so bile potem prav namenjene temu, da se izboljšajo proizvodi na teh območjih. Lahko povem tudi to, da te aktivnosti za registracijo kolektivne blagovne znamke potekajo tudi še naprej. V okviru projekta se je pripravilo pač vse do tega, da se blagovna znamka registrira, zdaj pa aktivnosti potekajo naprej preko LAS projekta. Poglejmo si še prvo dobre kmetijske prakse dveh kmetij. Ena je prav iz tega območja in je bila tudi vključena v projekt Life to Grassland, za katerim ima dobre izkušnje, gre za kmetijo Bajdrač, spada v Natura 2000 območje vinorodne Haloze. Kmetija je pač usmerjena v pridelavo koz in ukvarjajo se s predelavo kozjega mleka, imajo registrirano tudi dopolnilno dejavnost in to predelavo, predelane proizvode tudi tržijo in doma in pa tudi na tržnici. Skupno obdelujejo slabih 11 hektarov kmetijskih površin, od tega gre največ za trajne travnike. Vključeni so tudi v KOPOP, v reja lokalnih pasem, ki jim grozi prenehanje. To pomeni, da so pač vključeni v avtohtone in tradicionalne pasme. Tudi v dobrobit živali so se vključili. Imamo pa za kmetijo tudi posnetek, ki ga bo potem predvajal Matevž, tako da še tudi kmetija sama malo pove o aktivnosti, ki jih izvajajo in pa o pričakovanjih mogoče za naprej. Druga kmetija je kmetija Margoč, to gre za eno manjšo kmetijo na območju Ličenca pri Poljčanah in spada tudi znotraj območja, ki ga pokriva projekt Life IP Natura.si. Tudi so zainteresirani za vključitev v ta projekt. Obdelujejo 2,67 hektara kmetijskih površin. Gre za eno samooskrbno kmetijo, večinoma pridelajo le za svoje potrebe, ne tržijo svojih izdelkov. Gospod je tudi poudaril, da na njivi pridelajo vso zelenjavo za lastne potrebe in da delajo na način brez uporabe mineralnih gnojil in fitofarmacevtskih sredstev. Redijo pa nekaj kokoši, rac in pa 2 kravi, so se pa za svojimi površinami vključili tudi v KOPOP operacijo posebni traviščni habitati. Tako, to je za moje strani vse. Zdaj pa bi prosila še Matevža, da pokaže tudi oba posnetka. Hvala, Jelka, za zelo slikovito predstavitev s terena. Sedaj pa si bomo kar pogledali
predstavitev kmetije Bedrač. Samo da delim ekran. Samo vprašati bi, če slišimo. Naša kmetija je hribovita haloška kmetija. Prav zaradi tega smo se pa pred leti odločili tudi za rejo drobnice, da se popasejo ti hribi, kjer je pač težko dostopno z vsem drugim delati. Živali pa to popasajo, počistijo, da ne zarašča, da ostane lepa naša krajina. Trenutno redimo okrog 75 živali, od tega je 65 molznih, obdelujemo pa 10 hektarov zemlje, od tega je približno 5 hektarov pašnikov, kjer se živali pasejo skozi vso leto, ostalo travnike pa pokosimo, kaj je na lažje dostopnih predelih. To so mlečna pasma koz, mleko, ki ga namolzamo, predelamo doma v naši sirarni, ker pač mleko je bilo treba nekam oddati, ker ko je bilo toliko živali, smo se pač odločili za lastno predelavo. Delamo razne poltrde sire, sveže sire, skuto, jogurte, prodajamo tudi mleko, ki ga ljudje potrebujejo za majhne otroke, ki imajo razne alergije, kakšni bronhialni bolniki, pa tudi vsakemu ostalemu pride dobro prav. Na območju vinorodne haloze, večinoma smo na območju z omejitvo OMD, smo v KOPOP programu, v avtohtona pasma koz, to je slovenska srnasta pasma, pa v programu dobrobit živali. Sedaj smo se tudi prijavili v program seneno mleko, ker tudi živali skozi vso leto pasemo, skozi zimo se hranijo v hlevu z suho krmo, ne dobivajo nobenih silažnih dodatkov ali pa kaj, tako da je mleko res iz same te haloške suhe krme in trave, bi lahko rekli. Ja, vsak ukrep prinese svoje omejitve, ne. Pri dobrobit živali moraš gledati, kdaj živali spuščaš na pašo, da jih seliš iz pašnika na pašnik. Pač vsak ukrep prinese svoje neke omejitve. Spomladi je treba na začetku leta narediti koprološko analizo, to je za pregled parazitov, če je potrebno se zdravijo, če ne pa pač grejo na pašo. Ja, vse skupaj z vsemi omejitvami, z vsemi subvencijskimi se kar ne bere, no. Se moraš kar truditi, da pol to vse, poleg vsega delaš še te stvari, vodiš. Pri nas je zdaj recimo v hlevu zaradi subvencije, pol še imamo sirarno, še tam je treba voditi vse po hasapi, tako da se te kar ne bere te administracije, no. No, moramo reči, da smo imeli kar dobre izkušnje z tega, to bi še takih projektov lahko bilo več, no. Izkoristili smo to, kaj smo pač lahko mi v tem programu, uredili smo nekaj pašnikov, počistili smo tudi en pašnik, ki smo ga pred tem kupili, je bil čisto zaraščen in smo v okviru tega projekta smo ga očistili. Nasadili smo tudi nekaj sadnega drevja, te visoko debelne drevesa. Zdaj bi bilo dobro, če bi še se kakšen taki projekt našel, ki tu je zdaj dosti te visokodebelni dreves, to je sadje, ko bo čez par let rodilo, da bi se neka predelava v tem uredila, da bi ljudje pol lahko to nekam stržili, to sadje, ne. Evo, tole je bil prvi posnetek. Sedaj bi vas samo upozoril, če lahko v pogovornem oknu odprete povezavo do ankete in izpolnite, da bomo pridobili še dodatne informacije o nadaljnjih, bomo vedeli za naprej, kako organizirati predavanja. Zdaj bom pa delil še naslednji videoposnetek kmetije Marguč. Ja, v bistvu jaz na moji kmetiji kmetujem čisto naravno.
Se pravi, brez škropiv in brez umetnih gnil. To je bistvo celotne moje kmetije. Ja, ukvarjam se z živinorejo pa zelenjavo. Mislim, vrt pa take zadeve, no pač krompir pa po vrtninam. Ja, prej se sicer ukvarja moj oče s tem, ne, zdaj jaz pač zdaj zadnje 2-3 leta se ukvarjam s celotno kmetijo, ampak na svoj vrt pa njivo pa to pa sem že skozi se ukvarja s tem. To je ličenca pri Počanah, kop habitati. Ja, to zdaj nisem dolgo vključen, ker prej je še pristo oče imel vse to prek, ni bil glih tak ravno glih navdušen za te ukrepe in zdaj jaz pa to sem zdaj par let v tem. Pa drugače sem navdušen o tem, ja, absolutno, zato ker je to edino pravilno, po mojem mnenju. Ja, pač se kosi travo se lahko šele junija, tako da se rastline vse osemenijo. Pa drugo pa, da se ne smeje gniti z umetnimi gnili, pa škrpiti z kakimi neekološkimi škrpivi. Pa niti ne tako, zato ker v bistvu je bolj kvalitetna karma in ni količinsko tako velika, tako da za moje pojme je živina bolj zdrava, tako da kvečemu je to lahko še samo boljši, ne pa da bi bil slabši. Tako, mi smo tale naša predavanja pripeljali do konca. Vprašanja oziroma ostale informacije, ki vas zanimajo, jih prosim posredujte na moj mail oziroma mail kakšnega izmed sodelavcev, ki so danes predavali. Zelo bi se vam zahvalil za tole veliko udeležbo. Želimo si v prihodnje še tesnejšega sodelovanja med kmeti in med ostalimi sektorji. Tako da, če so kakršnekoli težave, se javite, zelo je pomembna komunikacija, da se čim prej začnejo stvari reševati, ne da jih pustimo za takrat, ko je že prepozno. Tole bi bilo z moje strani vse, če ni nobenega drugega komentarja, bi mogoče kdo še kaj dodal. Če ni tiste vprašanja, ki smo jih zbrali, vam bomo odgovorili na mailu, če nismo uspeli tekom predavanja odgovoriti, potem bi se pa jaz kar poslovil. Hvala lepa za udeležbo.